Pa kje ste legende? Kam gremo zdaj? Ne, ne, ne. Čakaj, mi moramo iti gor. Zgubile smo se, mam. Spet sva doma, v naši domači dvorani. In danes nismo samo mi dva pridna, pa čistilka, ampak je tu še zadnji klub danih pridnih otrok. Jutro imamo namreč en velik dogodek, ker ena velika firma praznuje 25. obletnico. In tam ne samo, da bo mi nastopila, zraven nas se bodo pojavile še vse te tamale, ker bomo skupaj naredili eno super lepo gimnastično plesno akrobatsko točko. Zato vidijo, da pač prenašamo znanje še na mlajše in da tudi pač mladi znajo vrteti, mladniki znajo orn dobro ga narediti. To je zelo zabavno, zaradi tega, ker ta mala zna marsikaj več kot midva. Nisi tak lepe pa močne, ampak vrtijo se pa kot šus. Pa se vrtijo ta mala. Začetek je isti, jaz vas pokličem, pridete na oder, začnete plesati in potem jaz pokličem še vse ostale na oder. No, tako pa videli, da so otroci pridni in skrbijo za stvari in za opremo v dvorani, ker oni sami limajo zdaj tukaj, brez da bi kdorkoli nas karkoli rekel. To so kot napravi črnogorski delavci. En dela, vsi ostali gledajo. Najtežja stvar predela na te točke je bilo vse te otroke uskladiti, da vsi delajo po muski in da vse zgleda tako, kot mora. Vsi si lahko vsak predstavlja, ko ima enega ali pa dva otroka doma. No tu jih je, mislim, enih 35. Zdaj pa, da vse skoordiniraš, vse zrihtaš tako, kak je treba. Kar zahtevno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mi smo že postavili čir celotno točko, celotno izgled koreografijo, pa sem posnel poslovno ročnikom, da vidim, koliko je to dober, zato ker je vse skoreografiran, pa so mi ročniki poklicali, joj, njim pa ni toliko všeč, zato ker je preveč vse skoreografiran. Zato ker danes si želijo, da ima več kaosa na odru. Jaz pa ne maram kaosa na odru. Evo, pa smo opravili prvi trening, tako malo bolj konkreten. Ja, včeraj smo se skupaj postavili, danes pa sem par kačes. In je bil Nejc režiser tu, naredili smo par zamenjav, malo smo skrajšali, malo začinili. Jaz imam danes še tehnično vajo na sami lokaciji, da postavim, kar se tiče glasbe, štarno začetkov, kdaj se luči in kje se luči pojavljajo. In jutro pa potem generalka in pa nastop. Jože požen! Dan dve, danes smo na nastop, zdaj pa za prvo sceno moramo ga celoten airtrack noter v keson, ker rečem moramo, da dajo oni, ker jaz ne moram nositi nič, ne, ker sem nešto soben. Dobro, da je v kesonu dost placa, zdaj gre airtrack noter, pa pa še ena ali pa dve blazine, jih lepo zagurtnamo, Blaž mi proba ne uničiti avto in gremo od Cankarja. Ja, čakaj, nogo moram on dobiti. Zdaj pa korine, tri, tri. Evo se pa veliki enonogi skakač za gurtno. To. Pa kje ste legende? Res je, da imam veliki avto, samo ta dva sta pa kar stisnjena od zadnje. Je, zakaj se vidi, da ne razkomotita malo bolj?
kjeri terminatori. Še prej, da imamo toliko otrok, da bo vse na mestu najo znosle. Kam gremo zdaj? Ne, ne, ne. Čakaj, mi moramo iti dol. Dol, na dobar dan, zgubile smo se, mam. Filip! Ajde, momci! Nema majstori! Ajde! A ja, ti da rok može mi smeš. Ajde, ja. Jemo dol. A boš kaj povedal Filip za vlog? Evo, ja, ker delo otrok za mano. Evo, ker tukaj naprej gremo dvigalo. Že, Sara? Ajde, kar dvigalo, kar dvigalo. Gremo lahko si. Ja, daj si se nekaj. Ne, dveh rudna potreba. Aha. Koliko nas je akorusa? Smo se namnožili 1, 2, 3. Ja, čez 8 minut imamo že vajo. Kako se počutiš, ko si najen ta prav snemavec? Zdaj bom pa jaz snemala. Otroc, ajde, kar usedite se tjale po gor. Pumpo mi dajte, prosim. Filip! Filip! Hvala! Pomahite! Ura, ljubesem se vam to staro. Kjera, huda, ti si pa na redkih, ki še ima to, bra. Bolano, te še Filip nima več. Brava. Prva generalka za nami in Filip, kakšni so občutki? Ej, fan je bilo. Generalka, na srečo smo se izborili malo več časa, tako da smo res lahko z deklicami vse šli od začetka do konca dvakrat, tako da smo res probali, kaj moram res, kako se vse si sledi. Največji problem pa sam ta... Airtrack, ne? Airtrack, kako spraviti in ta logistika, kako daje airtrack, daj ta malo, pride na odr, katere pride na odr. Ampak v prvo smo probali in je zelo fajn se je skup šlo, tako da zelo imamo cca 2 ali 3, ni da bo to izkorista, da greva jest. Urban, jaz sem pa tebe nekaj prosil. Jaz sem srajci pustil na gibu. A imaš avto? Če sem z vama prišel. Ja, srajco sem pustil na gibu. Jej. Ampak ni panike. Po mojem imam cajta več kot 2 uri, tako da lahko vrem peš na gib pa nazaj. Evo, to imam. To smo zrihtali in smo že nazaj v Cankarjem domu. Evo, v trenutu smo imeli malenkost pauze, zdaj pa gremo vsi not. Dio. Long story short. Prezveli smo, fajn je bilo, otroci so živali. Ček, ni bilo fajn, še bolj še bilo. Folk je plosku. In spet smo presenetili celotno publiko z neko novo, neverjetno točko. Celotna organizacija celotnega dogodka je bila... Lej, upika vse skupi. Jaz sem po mojo danes naredil tok za roke, jaz sem tok prehodil gore, dole, po štinga, hleva, desno.
Po moje lej. Gle, se premalo trenira, sem bolj. Ok, zdaj pa pospravimo te stvari, pa gremo domov. Ej, aj, čau. Vidimo.